Spoštovani, lep pozdrav. Predlagam, da pričnemo z četrto izredno sejo občinskega sveta občine Svet Jurij Občavnice. Danes v sredo, 8. julij 2020, ura pa tudi 16:00 v prostorih kulturnega upravnega središča Svet Jurij Občavnice. Situacija je ponovno, kar se tiče koronavirusa, da je potrebno upoštevati vse predlagane varnostne mere. Zato smo tudi temu primerno se organizirali in tudi dvorano za izvedbo četrte izredne seje. Svojo neudeležbo oziroma odsotnost na četrti izredni seji občinskega sveta občine Svet Jurij Občavnice so danes nedolgo nazaj osebno upravičili izostanek svetnica gospa Slavica Trstenjak, gospod Srečko Hecl, gospod Branko Domenko, gospod Mirko Ljubec in gospa Marinič Valentina in gospod Darko Trbuc, da pa do se četrte izredne seje nekoliko pozneje pridružilo, je sporočil Ivo Belec in gospod Simon Veberič. Moram pa tudi povedati, da je, mislim, da pred kako uro pa pol, prišlo strani svetniške skupine naprej občine Svet Jurij Občavnice naslednja zadeva z naslovom neudeležba na četrti izredni seji občinskega sveta občine Svet Jurij Občavnice dne 8.7.2020. Bom v celoti tudi prebral ta dopis oziroma to zadevo. Spoštovani, obveščamo vas, da se skupina svetnikov ne bo udeležila četrte izredne seje, ki je sklicana v petek za 8.7. Pardon, še enkrat. Obveščamo vas, da se skupina svetnikov ne bo udeležila četrte izredne seje, ki je sklicana v petek 3.7.2020 za 8.7.2020 ob 16. uri. Obrazložitev. Četrta izredna seja je bila sklicana preden je potekal rok za javno obravnavo. S tem je bilo onemogočeno vlaganje amandmajev iz strani občinskih svetnikov in občanov. Na 13. redni seji občinskega sveta občine Svet Jurij Občavnice, ki je bila 4.6.2020, je bil med drugim sprejet sklep, da se predhodno pripravi predstavitev obeh projektov vrta članov občinskega sveta. Ta sklep, ki je nujno potreben, se ni realiziral kljub temu, da opozarjamo na to, da je pred odločitvijo, katero varianto vrtca in kako visoko zadolžitev bomo potrdili, potrebno obravnavati oba projektantska popisa. Kolikor ni izdelana PZI dokumentacija, je potrebno narediti natančno primerljivo oceno na osnovi DGD načrtov. Zahteve. Pod eno. Pred naslednjo redno sejo občinskega sveta, kjer se bo sprejemal proračun občine za leto 2020, se morata predstaviti oba projekta izgradnje vrtca dodatno s predstavitvijo investicijske vrednosti v obliki projektantskega predračuna. Na predstavitvi morata oba projektanta hkrati predstaviti svoj projekt občinskemu svetu, občinski upravi in nadzornemu odboru. Pod dva. Demografska projekcija za občino Svet Jurij Občavnice za obdobje 2020-2038, ki jo je izdelal Geografski inštitut Milka Kosa pri SAZU-ju, se mora takoj objaviti na spletni strani občine pod rubriko Novice. Pod tri. Iz osnutka odloka o proračunu občine se izvzame postavka za izgradnjo vrtca po neveljavni varianti 2. Skliče naj se redna seja občinskega sveta in potrdi proračun za leto 2020. Vkolikor se vključi postavko za projekt izgradnje vrtca po varianti 1, se lahko gre takoj v razpis za izvajalca del in pričetek takojšnje izgradnje vrtca. Hvala za razumevanje in lepo pozdravljeni, svetniška skupina naprej. Nadalje, na osnovi pač povedanega,
Ugotavljam, da sta prisotna dva člana občinskega sveta, in sicer gospod Janez Kosi in gospod Alojz Štuhec, da so se po predhodnem povabilu 4. izredne seje udeležili sledeči gospodje kot uvodničari pri posameznih točkah oziroma pri predstavitvah posameznih izhodišč. Gospod Mitja Mlinarič, se opravičujem, gospod Mitja Žnidarič, strokovni svetovalec za področje lokalne samouprave, dr. Boštjan Brezovnik in dr. Janez Nared za predstavitev. Ja, za predstavitev demografske ocene stanja v naši občini in gospa Pavlin Ostan je prav tako sporočila, da je na poti na 4. izredno sejo občine Svet Jurij v Šavnici. Ugotavljam, da sta prisotna dva člana občinskega sveta od 11. Torej na osnovi tega tudi ugotovim, da je 4. izredno sejo občinskega sveta občine Svet Jurij v Šavnici danes sredo 8. julija 2020 ob 16. uri v prostori kulturno-upravnega središča nesklepčeno. Torej, prekinjam ali pa zaključujem 4. izredno sejo občinskega sveta občine Svet Jurij v Šavnici. Hvala.